Kje se vam zdi, da je najbolj škripal? Če dobiš 4 gole, normalno, da niste v obrambi, ampak obramba ni samo obramba, ampak cela ekipa v fazi obrambe mora delovati boljše, kot je danes. Dobro, na začetku nismo bili, ni vsak igral za 100%, 120% mogoče, no, težko je zdaj govoriti.